Ampak zakaj hočeš ubiti ljudi? Ko bom imela buldožer, bom letela v pravo smer. Ko bom imela buldožer, bom zgradila v svetu mir. Tole, kak si prepeva današnji gost zasliševalnice. Sicer ne vem, če bo dobil Nobelovo nagrado za mir, bo pa dobil slavo in čaščenje vse freeride skupnosti doma in širše, ker to, kar on trenutno gradi, si ne upošem ben pri nas. Dragi dame in gospodje, z nami je ljubeč partner, trailbuilder, rider, modrooki kuščar, Jan Perše! Za vse, kar spremljate, veste, da je Jan že bil del zaslišovalnice, ampak takrat ste bila s Cindrotom skup in ste predstavljala, kaj se gradi v podotiku, ampak tokratna zaslišovalnica bo pa namenjena samo našemu Jančku. Ok, Janko, greva skozi tole detaljčke. Povej mi, kdo si in odkje prihajaš? Ja, sem Jan Perše, prihajam iz Domžal, prvotno. Pred skoraj enim letom sem se pa preselil na Brezovico. Kaj si po horoskopu? Oven. Kjera je tvoja najljubša glasba? Naj, zdaj mi spet nekaj metal nazaj sede. Divje. Kaj je tvoja najljubša hrana? Ja, krvavica. Zajebavaš. Zajebavaš. Res. Kdo ima najboljše krvavice v Sloveniji? Ne, moj fotar res dobro naredi. Nekaj da notri, kaj je, da rožmarina nekaj, vrhunsko. Rožmarin, na, no. To je to. Janči, daj mi povej, kot graditelju, kjer ti je najljubši trail v Sloveniji? Za moje pojme ga zaenkrat men osebno še ni. Včas smo zelo radi krvavc furali, pa sem men malo želje spremenile. In posod je nekaj fajnega, nikjer pa ni še proge, ker bi od vrha do dol res vrisku z družbo se imel fajn, ali kakšni hudi široki jumpline, flowline, ki se lahko skoraj prahtevaš in uživaš, koliko v Whistlerju je bilo. Zato še ti zdaj poskrbel, da bo to scena dobila, a ne? Tle se ne bomo mogli prahtevati. Ok, kaj pa na svetu, kjer te je najljubši trail? Ja, po moje, da je Winkler in Šatel zaenkrat. Kaj te tam tako fascinira? Velik speed, prešanje v bande, ki so res na 90 postavljene. Fukant, nasmeš. Povej mi, koliko časa že furaš? Čak, 13 let bo zdaj. Kar, ha? Minevajo leta. 2007, prvo bajk, vse specialized big hit. Poznava še že kar nekaj cajta. Jaz se vas spomnim še kot domžalski kru iz leta 2005-2006, kaj ste bili že ti, Rožič, Hud, Capuder, kdo še? Vodnik. Vodnik, povej mi, to je bila začetna klapa, ja. Ja, in kako se je vse zate začel? Povej mi, kako si začel furat? Ja, nismo vedeli, kva ne počnemo zun. Vodnik je kupil svoj prvi bajk. Nekon giant, rument, star Asija, kaj je bil. Itak smo vsi na hajpan ratali in smo počasi začeli furati. Najprej tam omenjši na mengaški koči, na Sahar smo še v lokalnem 10-metrskem hribu furali, drope z lasa postavljali, z vozičkom jih ta vozili, tako kar zanimivo se je začel. Pa se je vedel naprej do Trdako, ne. Če jaz zdaj prav sklepam, je vodnik kriv za to, da ti furaš? Vodnik, pa ta drug pa Capuder, je. Hudo. Zanimivo, ne? Ja, kako se je to razpletalo? Ja, čist drugo, kor pa zdaj. Tudi na urgenci si že kar reden gost, ne, vsaj bil si. Povej mi, koliko zlomljenih kosti si imel? Nekaj 10-11. Kjer je bila najbolj boleča? Uf, ja, zapeste takrat v Samoboru, ko zbiti zran. Zelo grdo, ja. Pa komovc, po moje. Rešica? Ker sem ga pa spahnil, ja, ker me še zdaj imel. Jebe. Imel matra, ja. Povej mi, kaj si se od vseh teh poškodb pa pacov naučil? Kaj lahko svetuješ našim gledalcem? Če nekaj vidiš, da res... Ni zihar, raj počak, jutri bo nov dan, sem kamar namadi, men se pa vedno madil, pa sem probil. Se vsaj kaj od zavarovalnice dobil? Ne, nič. Bel mater, ne. Kaj, koliko se, to sem jaz tavčem po glavi. To, kad sem bil zloman, nisem se zavarval, zdaj, kad sem zavarval, nič. Nula. Wow! Zdaj bo šlo kar fast forward na sezono 2015, se mi zdi, da je to nekako prelomenca pri tep. Se pravi, šli smo v Whistler, končno smo furali res lepe jumpe in ko smo prišli nazaj, se je kva začel, 2016 ste že začeli terorizirati podotik. Po moje smo konc 2016, pa začetek 2017 začeli buildati v podotiku, ja. Itak smo prej vedno z veselom furali pri nas, naravne, lepe singlece, trele, karkoli. Ni bilo pa nikoli proper jump linije, ker smo pa v Whistlerju doživeli in ti se life ratu, no. To je res je hodo. Navadaš se, širina je, varno je, sej, krvavc stil proga še zmer top, ampak
ti se poživanci. In vse se je začelo s tem enim skokom, ne? Ja, hotel smo imeti vsaj en jump, ker pač priješ samozavestno, veš, da te ne bo čudno fliknu in da se tam naučimo spoh vipat. Ko v Whistler 2015 še nismo znali, smo se komi učili. In kako je to potekalo? Od 2016, ko ste ga začeli, do lansk let, ki je bil en boljših eventov v Sloveniji nasploh? Prva stvar, ki je bilo, je Cindro Tino je ta vprašal, če je varianta, da sploh v podatiku dopostavimo. Pa je pa Tine začel, da rekel, pa smo začeli. Da smo od Jurija skor soseda enega bagrista najeli, pa smo videli, da to ni bilo to. In smo konc leta šli popravljati z lastnim bagrom. Takrat se je tudi vse začelo, da smo se naučili. In smo konc leta že VIP-off naredili. Ko smo organizirali VIP-off, smo imeli v mislih, da probamo. Če stvar tudi v naših koncih to pije, ker smo imeli že prej, smo videvali VIP-off evente, Krenkork se imel to in smo si zaželjeli, da se tudi pri nas nekaj tazga potomega dogaja. In smo v bistvu v enem tednu 14 dneh organizirali VIP-off, prišlo je nekaj 150-200 ljudi in je bilo čist fajn, dobro smo se imeli. V bistvu je bil en dan, ko sem pogruntil, da je tak način furanja top. In povej mi, vse to, kar ste začeli graditi, je šlo iz vašega žepa, ne? Ja, štirje smo dali Zupi, Cindro, Juri pa jaz smo dali na začetku evre, da smo poplačali stroške bagra, se pravi unega bagarista, ki je prišel. In pa pol, da smo še pokrili popravke tega jumpa, ta drugo verzijo. Se pravi, ni vse tako zlato, ko se sveti. Na prvi pogled mislite, da to slušite, ko ne vem kaj, ampak v bistvu garbate, da do nekam prijete, a ne? Je treba malo iz lastnega žepa plunt. Ja, se na začetku tim ben zaupa, da bi kar vložil. Če ti nimaš kaj za pokazati, ben ti navšel na zaupanje. Vsaj na začetku, ne. Vsa ta leta, Jan, si vozil tudi downhill in bili ste pod energija tim kar nekaj cajta, ne? Uh-huh. Potem ste se pa 2016 zbrali na kup pa rekli, ok, fantje, če se da ustvarimo nekaj novega in tako je nastal bad team. Povej mi, zakaj ste se odločili za to potezo? Ja, in takrat je bilo tako, da smo v bistvu pred tem ali ostanemo v energiji ali gremo kaj po svoje probati. In smo se odločili, da zakaj ne bi šli probati pač svojega kluba ustvariti, takrat smo imeli v glavi, da bomo mi to zdaj okoli te hodili, furali, ni da ni. In pač ideja prišla, da naredimo svoje in zdaj smo pa tle, kaj smo. Bilo je super, tudi v prvi let, drugi let bata je bilo še to. Pa vsi smo počas začeli odraščati, vsak je nekaj drugega v lajfu spoznal oziroma punce pridajo tudi in pol se life malo drugače odvije. Tako da jaz bi rekel, da so bila zadnja leta energija Dream Teama, najboljša leta, ki smo jih imeli kot ekipa od bata. Pa prvo drugo let mogoče. Bata. Se strinjam, bilo je zelo lepo. Pa vagina vse zjebele se ne. Tista cajta včas kar malo pogrešam. Je bilo kar fleten. In zdaj smo kle, ne, kaj, zadnjo derko Junior Downhill Cupa si odpeljal leta 2017, Javornik, ne? Res je, ja. In po si pa rekel, adio downhill in živjo, freeride, v temelji. Fajn je, vsi z vseh koncev, ne vem, v divin se naberemo drtari, downhillari, eni, ki imaš Matjaža, ki je prišel z ceste, tako, vse različne ljudi na kup potegne. In to mi je všeč, da nismo samo eni na kupu in da vedno delamo samo da gremo na štoparca, pa da furamo v bike parku, ali da smo vsešno, da pač se zbereš in jump, narediš karkoli in pofuraš malo. Ja, pa pri freeridu mi je noro to, kar so začeli s Fast Seriesom. To je hudo mi je kasina, res. Letiš tam po zraku in sploh, ko si ga uživo videl, ne? Razsateral me je. Ko sem pa Loose Festu prvo videl, sem pa za dva dni kar malo skoraj počepnil. Res je, ti si res ogromen. Saj tole, saj naš flatout moraš da čez, da greš pa lahko uno. Pač ta nov flatout, ta star je res. Pa če ti to rečeš, da pol je res veliko, ne? Ja, ogromen je. Vmes je šlo to tako delež, da sta z Bajdo dejansko odprla Bad Crew D.O. in se posvetila gradni trailov, a? Res je, ja. Z Bajdo sta se spoznala, v bistvu sta se že takrat, kaj imel live spoznala, ampak nikoli prav resno, kolegialno. Pa, ki je pa on nazaj iz Šladmega prišel, ki je bil tam Shaper, ki je prišel nazaj, sva se pa malo pohengala, skup smo še pošel Šladming furat in nekako prišla do tega, da imava isto želje, da on, kot ki je prišel iz Avstrije nazaj v Slovenijo, bi tudi v prihodnosti ratle B trele buildu, mene pa tudi vedno balovno smer začelo leči, ker sem v podotiku že začel buildati in jim dejansko začel dobro, tudi itak sem pa že prej kot mulč sem skozi gradil, pri najsniških letih sem svoj pump track skozi delal in sem ga, ne vem, 5 let po cele dneve skozi Shape furu. Se pravi, staro klapo še in ti se lo noro, ne? In ti smo je nekako popeljali, da te ljubezni gradnje in to, zdaj pa
Kaj pa prišel bagro igral, to pa sploh naro rato. To pa Janu zasijo tele modre učki, veste. Ta star, ampak zdaj kaj, želja po gradnji je šla tako daleč, da je Jan dejansko pustil svoj bivši šiht. Jan je bil nam zelo, zelo uspešen programer in kaj, šel si all in, pustil varno, finančno zavetje programiranje in šel v neokrnjeno naravo. Eh? Kva pa to model? Nor. Tako mi je zapasalo, res. Zdaj sem programiral, sem mislim, da 8 let vsega skup. In na koncu sem 3 leta za isto firmo programiral, vse mi na koncu že malo presedal, ker sem nehal sem furat, bil sem sam še za kompom. V bistvu to, kar me je vodila ljubezen do kolesarjanja oziroma furanja, karkoli je, na koncu nisem tega delal. In sem v glavu presekal, da ali grem reden šiht delati in imam 8 ur šiht in pa zdravim furam, ali pa si pač pravim ustvariti sam se šiht s tem, da delamo trejle, z bajdo se zelo dobro jamava, super se imamo tudi kot ekipa, ponavad delamo Humar, Habjan, bajda, Jereb, to je neka stalna ekipa, ki delamo in imamo se vrhunsko, res. Ok, Jani Boj, in zdaj smo kle, v Mountain Bike Trail Centru Kočevje, to je v bistvu kva, največji tvoj projekt do zdaj, a? Tole pa je, tole pa je. Ja, zaenkrat je tole res največji projekt. V spodnem delu smo res veliko količino materijala za premetati za vse skoke. Tle zgori imamo pa kar zanimivo tudi, ker moramo s 15 toncem med drevesi rita. Ne? Je pa na hard tole, res. Predvsem zato, ker je zaradi trenutne situacije korone bajda doma in sem v bistvu prepuščen sam seb. Bajda ne more, otroc, ni vrtca, pizderija. Ni videti, ker je skos na golovcu. Ja, tam je loh, ne. Prije dan, ko si v žena, kliče takoj tukaj. Tle pa je na uro vožnje, ne moraš, ne. Kako to, da si pol zapustil v bistvu ljubljanski podotik? Ker to je na vse zadnje le prestolnica Ljubljana, ne? Da bo pa v bistvu kaj tole novo, novi epicenter dogajanja. Ja, v bistvu smo mi vedno podotik in Ljubljano gledali kot ful hudo, zaradi tega, ker je res lokacija, da višeš. Iz uvoznice zapelaš dol, si v podotiku in si tam. Imaš pa problem, ker je v bistvu plec mejhan, nimaš prostora za parkirišča, imaš samo čez čas kamnolom in še to nam je šlo lani res na roko, da je bil zgoren kamnolom tudi frej. Nismo mogli večja jumpov in v bistvu ta jump lanski, 2019, ki je bil, je bil v bistvu največja različica tega, kar smo ga lahko naredili. In vedeli pa smo, da je možno, je kamot gre še več, ker se ga je parkata vršut ali je šlo čez in leto si itak isto, se pravi samo večja hitrost in piči miki, a ne. Itak te skozi pelah temu, da greš nek napredek delati, a ne. In zato sem že od prvega flatouta dalje gruntu, kje se da izkos, ker sem se okoli vozil z avtom, sem skozi govoril, tle je bilo lahko. Ampak ni na to narata, če res sem napoklo povhen stvari, kot se je tukaj okočil, ker sem jih sam poklical, pa se li za akcijo. No, in zdaj nam Jan povej, kaj nam pa pripravljaš tukaj? Ker namreč fante so zdaj prišli v Kočevje, spijo pri šefu Igorju od spodi v kleti in garvajo vsak dan tovčejo to zemljo, da vam pripravijo nekaj bombastičnega. Jan, povej nam, kva bo to? Ja, no, div je. Situacija je bila taka, da smo v bistvu najprej se zbajda prišla v Kočevje pogledati, kakšen je teren, da vidimo, kaj se da narediti. Sva spotnila tudi kar neki skal. In malo me je skrbel, da bomo nabasali na kakšnega hudiča, ki ne bo šel v stran in pač zadeva ne bo možna ali pa bomo mogli čist drugače spremeniti linijo, kot smo se zamislili. Ampak kot tretja, ki sem bil tlele, je prišel še Tanko in sva z ta Stanko tam nagruntala, kako bi spodaj objekte postavili, se pravi spodan del, ki je na travanku, je najbolj primeren za velike jumpe, ker itak ne rabiš nič sekati, najlažji spreminjaš teren in globiš, kakor hočeš. Tako da se spodaj nagruntala za 3 velike jumpe, se pravi step down noter, pol imamo transfer, double in pa step up čez cesto. In bo situacija postala kar konkretno zanimiva, v bistvu, ker so zgledali s Tankotom, je vse skup kazali, da pač bo v redu, malo več kot podotik. Ker se enkrat lotaš gradne, malo premečeš material, vidiš, da se da to, ker to ratuje skupaj, nisem malo več kot podotik, ampak je dejansko čist druga perspektiva rata in je zajeban graditi. V kakšnih cifrah zdaj govorimo? Podotik je bil koliko dolg jump, koliko velik? Podotik je od kikra do konca landinga, se pravi na perfect landing, 15 metrov. Kje smo pa zdaj, kle? 22 metrov je iz kikra na perfect land. Lukne je koliko? Lukne je pa pol, se pravi, moj na 18 tazga. Se pravi, bo kar nek tak binaren sistem izločanja, 1-0, preživiš ali pa ne? Ja, jaz upam, da smo zadeli linijo, da boš vsaj na kaj spet padel, ne? Ampak zakaj hočeš ubiti ljudi? Gremo naprej, ne? Probimo, lej. Jaz, mislim, to, kar dela resno na festu, mene to fascinira in hočem to občutiti.
Okay, glede na to, da nikoli še nisi zgradil tako dolgega jumpa, koliko je to zajeban zgraditi? Povej. Ja, gradil še nikoli nisem, se pravi, max, kar sem zgradil velikost jumpa je tisto podotiku. Sej skočati iz enega majhnega step down na 20 metrov dol, ki imaš spit, ni panike, samo ga imaš pa ti jump postavljen kicker, to je drugo, čist druga scena in tamkaj dol pogledaj, me kar malo strah. Okay. Nočem razmišljati o tem, kako bo, ker sem tjada gor postavil in ko še mogoče za vse. Je nečkva, vsaka vojna terja neke žrtve, nekdo se uprve pognal čez tole? Ja, žrtve upam, da ne bo. Ampak zanič, ki je tam, ko prišel po temu, po dveh tednih, ki smo že spodi bildali, je bil vidno presenečen nad velikostjo, ampak nahajpan. In nekako so se pogovarjali, da je vas kap to testirali. Zdaj pa, če so še kaj še najdu. Škar je kam papir? Mogoče tle na štartu. Ampak pač čunke je pripravljen to testirati, se zberemo in posešnamo in probamo. Zdaj mi pa še tole povej. Glej, okej, okay, umenil si te ta velike velikanke, kaj se bo pa še zraven gradil v Mountainbike Trail Center, ko čil je? Ja, sama lokacija je nora, res dovoljuje nenormalno število stvari, ki jih lahko počnemo v sklopu festivala in pa pač kot sam park. Ampak, kar sem pogrešil recimo po dotiku je furanje vseh gledalcev, da dejansko prideš na festival in furaš in ne da gledaš. In tukaj je to mogoče, oni imajo zdaj že 12 km trailov, naravnih, flow, linija in podobno. In je res, to kar imajo zdaj je vrhunsko in vsi, ki jo prišli kamperat oziroma na event z bajkom, bojo šatel na voljo, vsi se lahko furali in to je to, kar smo iskali. Zato, da gledalc, ki prije, pač ni tam samo zato, da opazuje, kako drugi fura, ampak dejansko se udeleži tega fura, se ima fajn, zvečer se usede in gleda pač ta veliko linijo. In res lahko potrdim, kljede sem del en dan in sem šel malo pelat, res nori treli pa huda lokacija. Kaj je še naprej? Z Master Shaperjem tukaj iz parka Igorjem sva prišla do tega, da lahko še kaj popestrimo v parku. In jaz sem si vedno želel, da bi imel v bistvu flat-out linijo ne samo štart in trije jumpi, ampak da bi imel dejansko, ne vem, 100 višincev, imam pač tam okrog, in imaš na začetku jumpe, ki te dejansko grejajo na vse te velike. In to se tukaj zdaj dogaja, to je začetek linije, tukaj gor bomo štartali in tukaj prija zdaj v bistvu na jump linija, ki bo polovico te linije, se pravi polovico flat-out linije, bo uporabljeno tudi za park in bo odprta čez cele dni oziroma za vse tudi v času festivala in se vmes na polovici se razčlen na ta se preklop nazaj na Veroniko in pa razčlen se nazaj naprej na flat-out linijo, tam se pa pač vedno večajo jumpi in gremo pač na ta velike. In pa spodje, oni imajo tudi obstoječo Veroniko, ki se loči na dve linije, eno je z valovčki, eno je z jump linija, tako da so tudi z Igorjem nagruntali, glede na to, da imamo ta velik bagar tukaj, da je bilo smiselno tole reshapati in spodan del, se pravi ciljen prostor in travnik, malo updateati in pa da dodamo še eno, kjer imamo pa jumpe, na katerih se lahko tudi konkretno bolj ugrajamo za spodno linijo in vsa za akcijo je, tako da takoj, ko tole dokončamo do flat-out linijo, gremo še park rihtati, potem pa sam še fini reshape flat-out linije spode in smo zmagali. Pa tamle spode sem videl tudi ena lepa dirt jump gozdičo hraste, ne? Tako, ja, to sta pa Igor pa Tanko delala in itak je zime naredila svoje, vse se skupaj malo posedali. Zdaj imamo res konkretno ekipo tukaj, cela tale bat ekipa, polhem prostovoljcev, in pa kočevska ekipa na serijskom komati in res se lahko veliko naredi, tako da smo zdaj skor siguran 5 dni se je šejpal spodi še drte, en teden po moje. Konkretno se speglali, dodali zemljo, malo smo navzili, z vibro zabili in zdaj res dobro zgleda. To je bilo po moje, kar se mene tiče, to Jan, mene veseli, da sva lahko takole malo poklepetala sred hoste. Za vas pa spremljite Bad Crew pa Flat Out Days na Instagramu, tudi Mountainbike Trail Center Kočevje seveda. Kdaj bo zdaj ta event? Ja, event imamo zdaj od 13. do 16. augusta, pa upamo, da bojo do takrat že sprostili ukrepe, da so vam lahko fajna, ne? Lajkite, podprite, spremljite, ker bo fucking noro! Jan, kapo dol, se vidimo na naslednji vojni. Tako.